mnie, bo tam mnie nie da bym. Lepo pozdravljeni na otvoritvi brezcarinske prodajalne na mednarodnem mejnem prehodu v Libeličah. V naši sredini želim še posebej pozdraviti gospoda Jožeta Zupančiča, predsednika Zbora Združenega dela Skupščine Republike Slovenije, predstavnike sestavljenega podjetja Merck Celje, predstavnike sosednje avstrijske občine Suha, predstavnike občine Dravograd, gospodarstva in družbeno-političnega življenja, predstavnike carine, milice in vojske ter našega partnerja Emono Obalo Koper. Tale lepi objekt pred katerim stojimo, je nastal kot skupna investicija turistično-gostinskega podjetja Košenjak Dravograd in Emone Obale Koper na podlagi pogodbe o združevanju sredstev. Financiranje je dogovorjeno v razmerju 50:50, vrednost investicije za opremo pa znaša 2 milijona din. V sedanji gospodarski situaciji je dogodek, kakršen je današnji, vreden še posebne pozornosti in pohvale, vsekakor pa je pomembna pridobitev za našo občino ter velika popestritev trgovinske ponudbe za domače in tuje goste. Da bo današnji dogodek dobil svečan navdih, kot ga zasluži, bodo poskrbeli vokalni kvintet Ajda ter godba na pihala Zveze Bo... Konjiča imam prav bistrega, hlapca imam prav frišnega, jes pa perjen kamrčim, kamr jes navajen sem. Jes pa perjen kamrčim, kamr jes navajen sem. Ko se v mesto prpejem, ko niča v štaco zapejem, jes pa vo štarico grim, kamer jes navajen sem. Jes pa vo štarico grim, kamer jes navajen sem. Noter pa pride han bistri mlad, v rocih prinese han puhan glaš. Noter pa pride ljubica, šele lešku rožica. Noter pa pride ljubica, šele lešku rožica. Ona se vside k njemu na stran,
Frau Miloga je gledala, če si še kar ljubček moj, oj le pridi z meno. Če si še kar ljubček moj, oj le pridi z meno. Misli pa prisluva krizi časami, nam težuje, da klike dopadajo se. Yes, for the blood of me.
Ketnik da spregovori. Spoštovani gostje, spoštovani Liveličani. V imenu krajevne skupnosti Liveliče in v svojem imenu vas najprej prav prisrčno pozdravljam. O priliki, kateri prisostujemo, bi povedal, da je ta objekt, ki ga odpiramo danes, eden izmed prvih, ki bo v bodočnosti naše krajevne skupnosti bistveno vplival na naš nadaljni razvoj. Vedno smo imeli željo po napredku in modernemu razvoju, vendar ne za vsako ceno. Naš cilj ni bil porušiti vaško idilo in dejavnost, ki jo tu upravljamo, ampak to dejavnost modernizirati in razširiti. Osnovna dejavnost je kmetijstvo, saj smo kmečka vas, ki ga želimo razčistiti, razširiti še na turizem. Povedati vam moram, da je projekt o razvoju Liveliče že v izdelavi, ter da je ta projekt eden, ter da je največ odvisno od nas samih, kako bomo zaživeli in začeli v stvarnosti. Eden od začetkov je danes tu. V kratkem se bomo lahko do tega objekta pripeljali tudi po obnovljeni in razširjeni cesti skozi našo vas. Tako bomo ta lokal še lažje vzeli za svojega. Saj bo postal del našega vsakdanjega življenja. V časih, kakršnih živimo, moramo vedeti, da bo malo pomoči prišlo od drugod. Saj je kriza vsestranska. Prav zaradi tega pa smo še bolj odvisni od samih sebe. Da smo odločni in trdoglavi, dokazuje že naša daleč okoli znana zgodovina. Potrdimo jo še enkrat in dokažimo javnosti, da je tudi v kriznih časih, kot so, ne klonemo. Zgodovina in razvoj za naš kraj, kot ga si naš kraj želi, zgradimo in razvijemo si naš kraj, kot ga mi želimo, kmetijskega, turističnega in naravnega, brez industrijske navlake, ki nam bo porušila vaško idilo. Hvala. Na koncu mi dovolite, da se v imenu investitorjev zahvalim lastnikoma zemljišča gospe Kristini in gospodu Francu Pesičar, ki sta s prodajo zemlje omogočila gradnjo. Izvajalcu gradbenih del Miranu Švarc za idejno zasnovo, kvalitetno opravljeno delo in dokončanje objekta v izredno kratkem 60-dnevnem roku. Gospodu Vrtovcu za notranjo opremo, vsem državnim institucijam, oddelku za gospodarstvo, opravi za notranje zadeve Slovengradec, carinarnici Dravograd, Jugoslovanski ljudski armadi, 5. armadnemu območju za izdano soglasje, in še mnogim drugim, ki jih izrecno nisem navedla, so pa kakorkoli pripomogli k realizaciji in k današnji otvoritvi. Prosim še enkrat predsednika Sveta krajevne skupnosti Liveliče, gospoda Adriana Zalesnik, da prereže trak, kar pomeni, da je brezcarinska prodajalna tu v Liveličah odprta za vse obiskovalce. Hkrati bi želela povabiti vse prisotne, da si ogledate prostore in se zahvaliti za obisk. Hvala. Thank you.
Dobro.